Rišem hišo. Prinesi si barvice, flomastre in papir ter se uči risati skupaj z menoj. Boš videl, super nama bo šlo. Najprej narišemo travo. Trava je zelene barve. Kako rečemo zeleni barvi po angleško? Green. Katere živali rade jejo travo? Krave, koze, konji. Kako imenujemo travo, ki jo kmet posuši prvič v letu za nasteljo živalim? Seno. Kako imenujemo travo, ki jo kmet posuši drugič v letu za nasteljo živalim? Otava. Kako imenujemo travo, ki jo kmet posuši tretjič v letu za nasteljo živalim? Otavek. Zdaj bomo narisali hišo. Narišemo velik rumen kvadrat. Narišemo rdeč trikotnik. Pobarvamo streho. Kako rečemo rdeči barvi po angleško? Red. Zakaj ima hiša streho? Da varuje ljudi v hiši pred dežjem, snegom, vetrom, točo. Narišemo rjava vrata. Vrata pobarvamo. Kako rečemo rjavi barvi po angleško? Brown. Narišemo dva kvadrata oziroma dve okni. Pobarvamo modro zaveso. Zakaj ima hiša okna? Da je v hiši svetlo. Drugo zaveso pobarvamo roza.
Kako rečemo oknu po angleško? Window. Narišimo rdeč dimnik. Kaj prihaja iz dimnika, če kurimo na drva? Siv dim. Pobarvajmo hišo. Kako rečemo rumeni barvi po angleško? Yellow. Zakaj ima hiša vrata? Da lahko skozi njih gremo v hišo ali iz nje. Kako imenujemo visoko hišo v mestu, v kateri živi veliko družin? Blok. Narišimo sonce. Sonce nam daje toploto in svetlobo. Narišimo ptico. Katere ptice poznaš? Vrabček, sinička, vrana, sraka, črni kos, kanja, štorklja in lastovica odletita v jeseni v tople kraje in se vrneta spomladi. Kako jo zato imenujemo? Ptici selivki. Narišimo majhno hišo, v kateri živi pes. Kako jo imenujemo? Pasja uta. Narišimo krog oziroma luknjo, skozi katero pes vstopi v uto. Pobarvajmo uto. Narišimo trikotno streho. Trikotnik ima 3 ravne črte. Narišimo še 2 roži. Kako rečemo roži z drugo besedo? Cvetlica. Katere vrste rož poznaš? Marjetica, trobentica, vrtnica, orhideja, tulipan.
Roža vsebuje v cvetu cvetni prah. Kako ga imenujemo z drugo besedo?